Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. V oddaji Ljudje in zemlja vas letos prvič pozdravljam iz mariborskega uredništva. V letu, ki je pred nami, vam želim čim več delovnih uspehov in osebnega zadovoljstva. Danes pa vas vabim, da se nam pridružite ob ogledu izbora reportaž, ki so vam v preteklem letu bile še posebej všeč, saj se v njih predstavljajo ljudje, ki jim ne zmanjka volje do dela in ustvarjanja, kljub temu, da nekateri med njimi živijo in delajo na območjih in v pogojih, kjer bi marsikdo že obupal. Sredi Kozjanskega hribovja leži kmetija, ki jo je mlad gospodar Bojan Guček poimenoval domačija. Ob lepih sončnih dneh, kakršen je bil v času našega obiska, lahko z domačije občudujete bližnji bohor, listco, pogled pa včasih seže tudi do bizeljskih gričev. Starša sedanjega gospodarja sta domačijo podedovala v tako slabem stanju, da so razmišljali o tem, ali naj jo podrejo. Pa hvala Bogu, smo bili toliko nori, pa smo rekli ne, mi pa iz tega nekaj nadeli in zdaj nekako to počas raste, ta kozjanska domačija, vsako leto še kak objekt zraven dodamo. In vi ste jo morali pravzaprav tudi popolnoma obnoviti. Ja, eni pravijo podret, jaz jih popravim, razdret, komplet, cel objekt, vsak del poslikati, izmeriti, označiti, temu primerno narediti načrte, slediti tem, torej načrtom, ki so bili tako rekoč na objektu, slediti smernicam konzervatorske službe in potem štartati iz nule. Koliko časa je pa trajala takšna obnova in ste pridobili tudi kaj mogoče evropskih sredstev? Ja, ker smo se lotili dejansko projekta, za katerega smo bili daleč prekratki, ampak dobro do tega nismo vedeli, je to trajala ta obnova najprej od leta 98, dve leti v bistvu, pa smo imeli pauzo 5 let, potem pa od 2005 do 2008. Tako da zdaj od leta 2009 pa nekak to našo kozjansko domačijo pa ta turizem začenjamo postavljati na noge. Smo pa dobili evropska sredstva ravno leta 2005, to nam bil tudi takrat neka glavna pomoč, no, brez tistega. Bi verjetno, pa zagotovo bi šli v obnovo, ampak še danes ne bi bilo to končano, ker tisto je bilo pa potem prvič toliko denarja, drugič pa te preganje z rokom in moraš dokončati, če ne, tistih sredstev ni. In ste že takrat, ko ste se lotili obnove, razmišljali, da bi potem ta objekt uporabljali tudi v turistične namene? Absolutno, absolutno. Tudi gradbeno dovoljenje, ki smo ga morali pridobiti, zaradi v bistvu spremembe namennosti, kajti objekt je bil star skoraj 200 let, pravi nadomestna gradnja stanovanske hiše za dejavnosti turistične kmetije. Tako da v osnovi smo izhajali iz tega, seveda potem pri sami gradnji se pokaže neke anomalije, kakšne neumnosti, ki jih prej nismo upoštevali, tudi sama gradnja, sama specifika obnove je takšna, da tudi vsi arhitekti niso znali tega prej oceniti, ampak smo nekako to usklajevali in prepeljali do te faze, da zdaj tu lahko in prespite in tudi kaj dobrega pojeste. Ponudba turistične kmetije domačija v Dobju je zelo pestra. Njihova osnovno vodilo vse domače ne velja samo za hrano, pri izboru katere izhajajo iz 100 in večletne tradicije. Obiskovalce vključujejo v delo pri opravilih, ki smo jih pogosto že pozabili, tisti najmlajši pa jih sploh ne poznajo. Pri pripravi in izvedbi delavnic jim pomagajo sodelavci zavoda Etno Eko. Kajti ugotovila sem, da otroci in že tudi marsikateri mlajši ne vejo, od kje in kako pride kruh na mizo, moka, pravzaprav sploh je vsem pač čisto normalno, da se to sam v trgovini kupi. No in tako delamo predvsem z otroki te delavnice, delamo pa tudi z starejšimi. Z starejšimi pa potem razne vrste žic poznavamo in tudi prikažem, kako se kruh dela na bolj hiter, nekompliciran način, da tudi kljub temu, ko nimajo danes časa, lahko to naredijo.
Otroci, ki so na domačiji v Dobju spoznavali tamkajšnjo kulinarično dediščino, so po opravljeni delavnici sadove lastnega dela tudi poskusili. Sveže pečene štručke so jim zelo teknile. Zadovoljni pa so nam spregovorili tudi o izkušnji, ki so jo doživeli tega dne. Meni je bilo danes všeč, ko smo mleli na motorni mlinček. Fejst je ropotal, pa moka je bila potem mehka pa gladka. Meni je bilo pa všeč, ko smo žogice delali. Ta žogica je zdaj pečena, pa zelo okusna. Naučila sem se tudi, iz česa nastane moka. Meni je bilo zelo všeč, ko smo mleli na roke moko. Ker so se na delavnici v Dobju zbrali člani mladinske folklorne skupine, seveda ni šlo brez plesa. Na tako lep sončen dan pa so se predali tudi zimskim radostim. Člani naše folklorne skupine so že vsi kot osnovni šoli delovali pod zavodom Etno Eko. Pa smo pač vsak šli mal svojo pot, zdaj pa smo se prišli v pameti, pa smo se nazaj skup povezali. Pač poprično smo stari tako 17 do 20 let. Poleg plesa tudi skupaj spoznavamo stare običaje, ohranjamo neko slovensko kulturo. Ni pa samo resno delo, vsako leto gremo za kak teden dni skupaj na tabor, pač tam se bolj sprostimo, malo spoznamo drug druga. Pač vsak ima neke svoje minuse pa plusa, ampak potem, ko prijemo skupaj, se to tako poklapa, da smo res super skupina. Otok Šklendrovec v Soteski pod Kumom deli Zasavje od osrednje Slovenije. Lahko bi tudi rekli, da ločuje Zagorsko občino od Litijske. V resnici kakšne razlike med levo in desno stranjo Soteske ne opazimo. So pa prav zaradi te statistične ločnice tisti, ki kmetujejo na bregu v osrednje slovenski regiji, prikrajšani, saj na razpisih, ki omogočajo pridobitev nepovratnih sredstev, niso upravičeni do enakih spodbud kot Zasavci. Mladi gospodar Aleš Pograjc iz Konšice kmetuje na dobrih 130 hektarjih zemlje. Dopoldne je v službi, popoldne dela doma. Imamo približno 13 hektarov obdelovalnih površin, od tega približno 2 hektara njiv, ostale so travnate površine, kjer tekom leta kombiniramo kot pašno-košni sistem, tako da se pravi, da imamo tudi govedo, približno 15 glav na leto, zraven radimo v začetku zdaj tudi drobnico, da poskušamo malo te zaraščene oziroma grmovi in tako naprej, da zraven tudi pripomore k čiščenju pašnikov in tako dalje.
tudi svinje za domačo rabo, prečno dva, kokoši in tako naprej. Ostalo okoli 88-90 hektarjev je gozda. Gozd je tako že težje dostopnejšo, ker pretekle generacije so se večinoma preživljali od gozda, se pravi, da so ostale samo tereni, ki so bolj težje dostopni. Sama obdelovalna površina kot travnikov in gozdov je od višinske od 550 metrov do 800 metrov. Tako da je kar zajetno in da piješ do nekatere parcele gozdne vlake in tako potrebuješ tudi več kilometrov, 2-3, da piješ do vlake. Drugače sem tudi mladi prevzemnik kmetije po očetovi smrti, tako da sem tudi kandidiral za sredstva in investiral v posodabljene kmetijske mehanizacije, s katero si lahko malo boljše kvalitetno delam z njo, popravljam. Pomoči imate dovolj? Družino vsi ustvarjamo, imam sina, 3 leta, ženo poročena. Bodoče tudi še naraščaj pričakujemo, če bo vse po sreči, tako da je še dobrodošla, še bo dodatna pomoč. Živi še mama tukaj pri hiši, ki je tudi invalidsko upokojena. Drugače pa tudi od sorodnikov kakšna pomoč pride in da skupaj naredimo kakšne akcije. Kljub temu, da je posestvo veliko, zaradi težjih pogojev kmetovanja, brez zaposlitve v lokalnem podjetju, mlada družina ne bi mogla shajati. Jaz sem diplomiral na fakulteti za elektrotehniko in sem zaposlen v lokalnem podjetju, da s plačo preživljava redne stroške, položnice, kredite in tako dalje. S kmetijstvom, kakorkoli malo zaslužka, pa probamo investirati kaj v nove stroje oziroma, kot vidite, potrebne vsakoletna obnovitvena dela in mogoče naprej kakšen hlev in tako dalje. Tako da brez ene plače sigurno ne bi šlo. To pa pomeni, da imate dvojno delo, kaj ne? Tako. Zjutraj služba, popolne ostalo delo na kmetiji, tako da poletje se dan začne ob 5 zjutraj, začer se konča 9-10 sigurno. No. Vendar, dokler smo mlače, zmoremo, če je volja, tudi pot. No. Kmetija Topolovec v Veržeju spada med manjše slovenske kmetije, saj obdelujejo okoli 6 hektarov kmetijskih površin. Vir za preživetje sta si sedanji gospodar in njegova soproga morala poiskati izven kmetije. Kljub temu pa z ostalimi družinskimi člani zemljo obdelujejo po ekoloških smernicah. Pridelke pa z direktno prodajo na kmetiji tudi tržijo. Pridelujemo v glavnem žita, krušna žita, pira je glavno naš pridelek, nekaj je tudi pšenice, rži, ajde. Leto smo posajali tudi malo oljne repice za bio repično olje, pa tudi buče imamo v kolobar vključene. Tako eno tretjino vsako leto pa imamo ozelenjeno z detelju, predvsem zaradi pač pridobivanja dušika, ki so te rastline možne ga vezati pač iz zraka, da lahko pridelujemo žita, ki so bolj zahtevna pozneje. Tudi nekaj koruze imamo vključene v kolobar, vendar malo, okrog 40 arov. Predvsem za lastne potrebe za mleko. In vse te poljščine pridelujete na ekološki način? Vse pridelujemo na ekološki način, ker je tak pogoj, da pač ne moreš imeti iste poljščine, ekološke pa konvencionalne. In, je bil prehod težek? Prehod je bil sorazmerno težek. Mislim, ni bil tak težek, kar se tiče tehnologije. Težek je bil predvsem z tega stališča, da ni dohodkov v tem obdobju. Ne. Vse poljščine, pač, ki so pridelane v tistem prehodnem obdobju, se tretirajo kot konvencionalne. Cena je enaka kot konvencionalne, dušika sintetičnega se ne sme uporabljati, prav tako vseh drugih mineralnih sintetičnih gnojil, ne. Pa tudi škropiv. Ne. Če greš samo s kmetijstvom, konvencionale v ekološko je kar nekaj problemov, predvsem v tem prehodnem obdobju. V zadnjih časih se že malo ta zadeva subvencionira, ker so povečane sredstva,
na hektar, subvencijska, ekološka. Mislim, da zadeva v bodoče malo lažja, vendar za manjše kmetije se da prebroditi to prehodno obdobje. Ni pa pri nas glavni vir kmetijstvo, ne, sva z ženo oba zaposlena. Bilo bi težje, če bi bila brez službe ali pa če bi se ukvarjala samo s kmetijstvom. Ne. Kljub temu pa je ekološko kmetovanje nekoliko bolj delovno intenzivno. Vseeno ob službi zmorete tudi to. Ja, to je prav zanimivo, kdaj smo mi začeli ekološko, tako mislim, obdelovati njivske površine, pa to je bilo treba včasih z motiko na njivo, ne. Pa ker pač naši konvencionalni kmetje to bolj z nasmeškom gledajo, pa pravijo vrtičkarje, pa takšne zadeve. Sva se od začetka vozila z avtom na njivo, ker malo ne je bilo sram z kolesom pa z motiko, ker so se pač posmehovali, ne, z tega v začetku. Zdaj so že zadevo bolj sprejeli, pa tudi vidijo, da je precej bodočnosti v takšne predelave, je že razlika med konvencionalom pa. Rekli ste, da je bilo v začetku pač težje te pridelke prodati. Vi ste se že takoj v začetku odločili tudi, da meljete ta žita in ste jih že takrat sami prodajali ali šele kasneje po prehodu? Mi smo pač šli v ekološko kmetovanje z tem namenom, da bi te zadeve predelali vse doma, koliko bi se dalo. Vendar smo prej mislili predelovati pri kakšni drugi predelovalci, ali pa smo imeli mogoče vizijo, da bi si naredili društvo naše, ki smo ga ustanovili prav ta namen, ekoprlekijo, da bi si naredili skupne kakšne predelovalne obrat, vendar je to težko zalaufati, pa tudi sredstva ni mogoče kot društvo pridobiti, je že potrebno ustanoviti kakšno predelovalno zadrugo, kar pa že spet en aparat, ki je drag. Ne? Tako da sedaj vi to predelujete in tržite sami? Zdaj predelujemo vse svoje, še kakšnemu kolegu včasih kaj predelamo, pa tudi tržimo sami. Ja. Glavnem doma, do zdaj zalagamo samo eno trgovinico še v Grosupljem, ker prodaja samo domače produkte, nič ne uvaža, pač mi se čim bolj zavedamo svojega. Ne. Predelava, pridelava in predelava pri nas poteka vse na dvorišču, do konca. Od setve pa do vilic, kako smo rekli, nekde tu vlaja na takšno reklamo, da pač posejamo svoja žita, svoja semena, ekološka, kaj nimamo, nabavimo, ali pa z dovoljenjem, pač tisto požanjamo, skladiščimo, predelamo in prodamo, v glavnem doma ali pa tudi z dostavo, če so večje količine. Zato ste si morali verjetno pripraviti nek mlin, da lahko ta žita meljete? Ja, jaz sem bolj nezaupljiv človek po naravi že, pa sem vztrajal na tem, da bom pač 100% sledljivosti lahko prodal svoje izdelke. Sem se pač odločil, da bom pač žano kupila mlin in začela doma predelovati. Sva občasno tudi peljala v Avstrijo mlet, pa va tam videla eno kmetijo, sva si jo večkrat ogledala, pa kaj podebatirala s tistim gospodom tam, Kordešom v Pliberku. Sicer je to precej daleč. So zgledne zadeve tu na naši Koroški v bližini, so pogledati takšne manjše kmetije, ki so preživele globalizacijo evropsko, pa tudi vztrajajo pri tem, imamo lepe vzglede tam. Imamo nekoliko nižje cene, kot so v trgovinah, ker pač računamo s tem, če bi prodajali v Murski Soboti nekaj v trgovine, je tudi treba trgovca plačati vsakega, ki posreduje. Ne. Tisti, ki pa prija z Murske Sobote k nam na dom, pa kupi, pa vidi, kaj je kupo, lahko vidi cel postopek, kak poteka predelava, kak so žita skladiščena. Pa je pač mu treba dati malo nižjo ceno, ker tudi porabi nekaj časa za to, pa pot ga stane, tako da smo nekoliko nižje, kot so v trgovinah cene. Pa tudi v našem pomorskem prostoru so cene malo nižje, ker je pač kupna moč takšna, kak je. Ne. Mi pač delamo v takšnem vsegu, kak nam omogočajo okoliščine. Ne nameravamo širiti kmetije, ne vem kak, mogoče, če bi se kakšne
izredne prilike pokazale, vendar je to težko na to študirati zdaj v teh časih, ker vsi stremijo za povečanjem kmetij, mi pa bomo pač trajali pri tem. Na dogodek so se pripeljale lokalne vinske kraljice iz različnih koncev Slovenije. Pobudo za to, da bi potomke najstarejše vinske trte na svetu rasle tudi na razglednem studencu, pa je dala študentka agronomije princesa Cvička Tjaša Metelko. Trto je pomagal saditi grajski gospod z bližnjega Sevniškega gradu, lokalne vinske kraljice je pozdravil tudi župan občine Sevnica. Vinske kraljice, ki jih je tokrat povabila Cvičkova princesa, pa se ne srečujejo le na družabnih prireditvah. Prav vse prihajajo z dobro upeljanih vinogradniških kmetij, imajo veliko enološkega znanja in se zavedajo, da je promocija pomemben del trženja vin. No, drage vinske kraljice, zdaj smo si ogledali našo klet na kmetiji Metelko. Poskusile smo tudi našega posebneža med vini, na Dolenjskem naš Cviček. Tako da vabim vas zdaj še ob mizi, da še kakšno rečemo in na zdravje. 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 Na kmetiji Metelko so se poleg vinogradništva že pred leti preusmerili še v prašičerejo in perutninarstvo. Pri nas je zdaj tako, mi imamo, recimo, nimamo krav moznic, ne. Plemenski svin, ne, če bi to, je tam, tako da lahko se, da imamo recimo govede, pišanci še in strojne storitve in vse. Ne. Odojke nabavljate v tujini, imate utečen sistem nabave živali. Pri nas ni možno dobiti, da bi hlev napolnil, ker hlev je zelo pomembno, da napolniš v enem mahu, en turnost, se pravi iz hlevitev v hlevitev. Ne. Hlev se očisti, razkuži. Pa da ni postopoma, da je reja prašičev, da pride, da je štala zaključena. Kaj pa reja goveje živine, tam načrtujete tudi gradnjo novega hleva? Ja, novi hlev bomo gradili predvsem zaradi, prvič imamo dost hrane, balj nam ostaja, da ne pravda ti površini dost, pa da umaknemo iz dvorišča hlev proti gozdu. Hlev bomo gradili v lastni režiji, ker do sredstva ni možno. Bomo gradili za živali tam nek 150 pitancev, čim bolj enostavni hlev, lesen na rešetke, da je manj dela. Ne. En del bo tudi na nastilju. Predvsem tem, da bomo krmo porabili, pa da si olajšamo delo. Ne. Da je sam z vozičkom preko. No, da je hitro nahranjeno, mislim, da je poenostavniš, da je čim manj dela, čim manj dela. Metelkovi že več kot 30 let redijo kokoši nesnice in piščance za nadaljno rejo. Stroške reje perutnine so močno zmanjšali s prehodom na ogrevanje z lesno biomaso. Na 30 hektarjih obdelovalnih površin in 15 hektarjih, ki jih imajo v najemu, pridelajo večino krme za živali, strojno opremo pa opravljajo še strojne storitve. Kako zmorete vsa ta opravila? Otroci so v šoli, najmlajša je še premajhna, da bi pomagala. Kako vam vse to uspeva? Gre z dobro voljo. Je, voljo moraš imeti, pa gre vse. Urbaničeva domačija se nahaja v eni izmed tipičnih slovensko-goriških dolin, ki jih obkrožajo nizka slemena in griči. Kmetija je do konca druge svetovne vojne posedovala okoli 30 hektarov zemlje, ki se je v enem kosu razlegala okoli hiše in gospodarskih poslopij. Velikost lesene hiše, za katero zgodovinski viri pričajo, da naj bi bila zgrajena okoli leta 1841, nakazuje, da gre za eno večjih naprednih samooskrbnih kmetij, ki je v času obstoja in aktivnega delovanja predstavljala center dogajanja in razvoja tega območja.
Na kmetiji so skozi stoletja ob lastnikih delali tudi številni okoliški želari in viničarji, ki so si s težkim delom zagotavljali osnovne vire za preživetje. Na dvorišču Urbaničeve domačije, kjer se skozi tišino sliši le kakšno ptico iz bližnjega gozda, imate občutek, da se je čas ustavil, a le za trenutek. Mlad gospodar, ki je bil glavni pobudnik obnove, zelo lepo skrbi, da domačija živi tudi v današnjem času, ko obiskovalcem predstavlja, kako so v teh krajih živeli naši predniki. Ta domačija je domačija naših prednikov, tako da smo mi to v bistvu tudi podedovali na nekaki način. Hišo smo pa obnovili potem, ko je pogorela. Obnovili smo jo pa s pomočjo sredstev Ministrstva za kulturo. Zraven je sodelovalo tudi to društvo pač, oziroma spomeniško varstvo, Zavod za varstvo kulturne dediščine, tako da smo jo obnovili po njihovih standardih. Je pogorela čisto do tal? Hiša je v bistvu pogorela je v bistvu ostrešje, samo ostale so sobe in pa klet, tako da je en del hiše ohranjen. Take hiše so v bistvu prej bile včasih narejene z naravnih materialov in sedaj je takšno hišo obnavljati v bistvu po eni strani težko, ker teh starih mojstrov, ki so to znali, dosti jih več ni, tako da se je treba znati malo poiskati to staro znanje, pa nekako se potrudi, da se ta hiša obnovi, tako kot je bila včasih. Potem pa tudi Zavod za varstvo kulturne dediščine pri tem nekako pomaga in ti daje neke smernice in navodila, kaj smeš in pa kaj ne smeš. Ja, v bistvu je to ilovica, ki jo lahko izkopljemo tukaj na okolje, oziroma v bistvu se je prej hiša zgradila iz okoliškega materialov, tako da je čist naravna stvar, treba jo samo zmešati z slamo in potem nekako pritrditi na stene, tako da. Verjetno pa so taki materiali tudi zelo dobro izolativni. Ja, skupek vseh teh materialov daje neko dobro izolacijo, pa tudi neko čist drugačen, kako bi rekel, von, okus. Počuti se nekako bolj domače v takšni hiši, bolj naravno kot v nekih novih hišah. Tudi notranjost pa ste obnovili v takšnem stilu, kot je bila pač takrat v tistih časih v preteklosti. Ja, del notranjosti je obnovljen tako, kot je bil, tako kot so živeli prej časi, tako da je identičen. Del notranjosti smo pa malenko sposodobili oziroma priredili današnjemu času in potrebam te naše kmetije. V kakšne namene pa danes hišo uporabljate? Današnji čas jo uporabljamo predvsem v turistične namene. To pomeni, da jo imamo zato, da prihajajo ljudje to pogledati oziroma se najavljajo skupine in si želijo videti kmetijo tako, kot je bila včasih. Hiša je v bistvu obnovljena, tako da sedaj čakamo na razpis, da dobimo tudi sredstva za obnovo gospodarskega hleva, ki še čaka na to obnovo. Je pa to pravzaprav zelo velika hiša za slovenske Gorice. Je bila to nekoč zelo velika kmetija? Kmetija je bila za takratne čase precej velika, v bistvu takrat je obsegala okoli 30 hektarov, sedaj je nekaj manj, tako da tukaj je tudi delo našlo veliko ljudi, občanov, tako tu sem shodili na tavrhe, tako da je bila ta kmetija verjetno tudi zelo pomembna za to okolico. Tako so predstavniki Društev Zveze slovenske podeželske mladine pomagali pri spravilu krme na visokogorski kmetiji Boštjana Goličnika. Boštjan je pri 24 letih prevzel kmetijo od svojih staršev in zdaj z njimi gospodari v Šmihelu nad Savinjsko dolino. Prvo kot prvo mora že samo vzgoja biti, morajo ti dati starši veselje, okolje ti mora dati veselje, da ostaneš da si v takšni službi, ko res ni, verjetno, je ena najtežjih. Sedi si skos moraš biti na razpolago, po dnevi, po noči, dežurstvo, skos. Pa rad moraš imeti naravo, živali, to je pač osnova.
Od začetka leta je mladi prevzemnik kmetije tudi Urban Kramberger. Njihova kmetija je po velikosti in dejavnostih značilna za območje slovenskih goric. Na tem gričevnatem svetu so že Urbanovi predniki sadjarili, pridelovali vino in redili živali. Eno brez drugega ne bi moglo biti. Je pa tak, da mene bolj vleče živino reja kot vinogradništvo. Sicer vem, da obe panoge bom obdržal na kmetiji, saj je se nam vino kar nekaj prihodka prinese, tako da je tudi ta panoga dobra. Na drugem koncu Slovenije, nad Kostanjevico na Krki, o prevzemu domače kmetije razmišlja absolvent kmetijstva Gašper Gramc. Tudi pri njih raste vinska trta, strme pašnike pa v zadnjih letih obdelujejo kar krave dojilje. Zaposlitev v bližnji okolici trenutno ne morem računati, ker je ni. Se pravi, če ne bom dobil zaposlitve, bom vse moči upiral pač v to, da si bom delovno mesto naredil doma na kmetiji, kar mi je tudi med drugim želja, da bom pač si kruh služil, se pravi, doma na kmetiji. Drugače, problem vseh nas mladih je pač, da po končani izobrazbi ne dobimo dela, ampak če hočeš danski ustvariti, ne moreš stati križem rok, ampak poprijeti za vsako delo. V zadnjih 10 letih so predvsem zaradi spodbud skupne kmetijske politike slovenske kmetije dobile mlajše gospodarje. Mladi prevzemniki kmetij so nosilci razvoja kmetijstva in ohranjanja podeželja. Številni so bili v mladosti aktivni člani društev slovenske podeželske mladine. Ta pa poleg mladih gospodarjev združuje še druge mlade, ki živijo na podeželju. Meni osebno sodelovanje v zvezi je največ mi prinaša poznanstev z drugimi ljudmi. Zelo je pomembno, da spoznam prave prijatelje, da vidim, kako druge delajo, da pač tudi te izkušnje od drugod prinesem na domačo kmetijo. Ne? Potem, kot sem že rekla, poznanstvo, to je to. Ne? Organizacije kakršnekoli dogodkov, potem razni pogovori, dogovori z lokalnimi skupnostmi, se mi zdi, da to je vse ena takšna popotnica potem za življenje, ki ti lahko samo pomaga, ko se sooči s kakršnekoli težavo. Pa tudi veš se, na koga obrniti. Miselnost, da je podeželje zdravo, da se imamo fajn, druženje, spoznavanje novih ljudi, potem državni projekti so tisti, ki zelo pritegnejo in so ključnega pomena za to, da se mladi udeležujemo državnih projektov, to je predvsem druženje, da se spoznavamo, tako imamo prijatelje iz vseh koncev Slovenije in smo zato tudi aktivni na državnih projektih. Eden takih je bil obisk predsednika države na Boštjanovi visokogorski kmetiji sredi poletja. Zemlja bo dobila v prihodnosti bistveno večji pomen, kot ga ima zdaj. Ga je imela v preteklosti, ga je izgubila skozi industrijsko dobo in ga znova pridobiva nazaj. Ta diskusija o samooskrbi s hrano, ne, je relevantna diskusija in se začne pravzaprav pri gospodarju kmetije. Ne. Tako da je v našem nacionalnem interesu, da mladi fanti kot je Boštjan ustvarijo družine, da ostanejo tudi na višinskih kmetijah, kjer življenje ni enostavno, je trdo, ampak ponuja nekatere priložnosti, ki, če imajo v krvi, ne, v genih, to ljubezen do zemlje, lahko uspejo. In mislim, da bo s tem tudi ugled, ne, kmeta povrnjen. Nekoč je bil, potem se je izgubil. In zdaj mislim, da si moramo prizadevati to, da se vrne, ker na koncu koncev se tukaj vse začne. Ne. Odločitev za prevzem in gospodarjenje na družinskih kmetijah je tudi tradicija. Prenos lastništva in s tem skrb za zemljo se že stoletja prenaša iz roda v rod. Če glih pravijo, ne, da mladi ljudje ne poslušajo starejših ali kakor pač, ne, v tej smeri je samo, jaz mislim, če smo primerno vzgojeni mislim, in v tem rastemo, ne, na kmetiji, tako da ni dobene težave z tem prevzemom in pomagamo si, bi rekel, iz generacija v generacijo. Ne. Tudi moj oče je meni dosti pomagal, jaz pa bom njemu, koliko bom pač lahko.
ko je sin se odločil, da bo ostal doma in da bo prevzel kmetijo, smo se o tem zelo dost pogovarjali. Ker moram povedati, da sin je v močno podporo, smo se en drugemu, ampak drugače pa ravno ni nek gostinec. Ne? Zato je takrat rekel, da s tem pa se snem, tako ti imaš drugega dovolj. In tako da smo, ni pa problem, če pridejo gostje, jih vsi dobro sprejmemo in sploh nijamo težav s tem. Krambergerjevi imajo namreč vinotoč. Tako združujejo kmetijstvo in turizem. Da delo dobro teče, je treba več parov rok. Pri vseh opravilih kmetijstvo kot turistični dejavnosti, zato sodeluje cela družina. Za mene ni bila težka odločitev, je pa velik izziv, ker nisem vedel, kaj bi se spustil raše, v kjero panogo bi raše povečeval. Potem se raše odločil na tisto, kaj me bolj veseli. In zdaj trudim, se tega družina se trudi, da bi povečali malo kmetijo. Je pa problem zaradi tega, ker je skladov iz zemljišča težko dobiti. Druga zemljišča pa so samo nabite najemnine. In včasih ne moreš tako viske najemnine dati, ko bi katerih tam imeti. Skupne težave in druge aktualne teme, ki tarejo mlade na podeželju, pa tudi povezujejo. Zveza Slovenske podeželske mladine ima trenutno okoli 5000 članov, mladih do 40. leta, ki se združujejo v 54 društvih. To je ena največjih mladinskih organizacij v Sloveniji in edina, ki se aktivno ukvarja z mladimi na podeželju. Smisel podeželske mladine je ta, da zbližuje mladino iz podeželja, ne samo kmečko. Da zbližuje mlade podeželane, torej pripadnike podeželja in pa kmete. In nekako poskuša zgladiti tisto barijero ali pa tisto oviro med kmetijsko populacijo pa ne kmetijsko populacijo. Sami vemo, da dostkrat na podeželju naletimo na težave, ko recimo ne kmetje ne odobravajo kakšnih, bom rekel, neprijetnih zadev, ki so močno povezane s kmetijstvom in so nujne za predelavo hrane, kot je naprimer gnojenje in vse ostale zadeve. Take zadeve je treba rešiti v tem smislu, da damo razumevanje nepodeželanom, kaj se tukaj dogaja. Tle se pravim, kot sem že omenil, predvsem gre tukaj za druženje, neko razlago, kvize in pa vse ostale zadeve. Druga stvar, na katerem se pa močno udejstvujemo, je pa ta vsak kmetijska politika, kar se dotika mladih kmetov. Seveda ne samo mladih kmetov, poskušamo reagirati na vse, kar je v naši moči, pa ne bo to, bom rekel, zadnje nekaj perečih tem, ker tarejo kmetijstvo in pa bolj aktivno na področju mladih kmetov, torej da zastopamo njihove interese, da poskušamo čim bolj, bom rekel, kakovostno, čim bolj učinkovito, tako porabo sredstev kot to, da dejansko številke, tendenca mladih prevzemnikov narašča. Zelo pomembna spodbuda za prevzem kmetije je tudi njena uspešnost. Družina Gramci lahko kljub razmeroma majhni pridelavi vina ponosna na odlične rezultate. Pred 10 leti so na Dolenjskem osvojili prestižen naziv Kralj cvička. Letos je bil pa prvak z vrsti, najboljša ocena v Novem mestu na ocenjevanju. To je Dolenjske regije cvičkov, ne? Tako da malo je tudi sreče in moreš biti prav čas na pravem mestu. In grozdje dozori kvaliteta in kletarjenje, vse je pomembno. Ne? Kaj pa dobiš, je pa malo je tudi sreča. Ne? Je pa to gotovo dobra popotnica tudi za mladega, bodočega prevzemnika kmetije? Ja, seveda, do tem tudi delal šolo v tej smeri in naj se trudim. Mogoče pa bo kasneje pomagal, mu bo sigurno. Ne? Čeprav sedaj nekje je promocija že nekje spoljana, ampak nič ne škodi, če kaj več. Ne? Za naprej pa se mora tudi sam. Samo nič ne pride, ne? Kmetih ni nič, brez dela ni nič. Ne? Ob delu pa mladi vedno najdejo čas za zabavo in druženje. Tudi Gašperjeva mama se spominja podobne organizacije, ki je mlade s podeželja zbliževala v njeni mladosti. Takrat smo bili v aktivu mladih zadružnikov. To je bil nekje v okviru tudi agrokombinata Krško bivšega. Pač smo imeli sestanke, druženja, potem tudi tekmovanja v Uranju. Tudi sama sem sodelovala na teh tekmovanjih na Republiškem. Tako da pač mladi se povezujejo in nekje s tem ostajajo tudi na kmetiji.
To velja tudi za Gašperja, ki se odloča za življenje v tesnem stiku z naravo. Redno spremljam tekoče razpise, tako za mladega prevzemnika, kot za nabavo, se pravi rekonstrukcija stavb kmetijske mehanizacije. O tem se dosti obveščan. Zdaj trenutno sem najbolj poglobljen v tale trenutni novi razpis za mladega prevzemnika, ki bo v prihodnje ven in pač imam tudi namen ob dobrih pogojih se prav kandidirati na njega in s tem pač kaj več izlušt, se prav posodobiti samo kmetijo. Za uspešno vodenje sodobne kmetije je poleg poklicnega znanja in izkušenj treba obvladati socialne veščine, kot so dobra komunikacija, organiziranost in prilagodljivost. Ta neformalna znanja in izkušnje mladi pridobijo prav v svojih združenjih. To je ena velika prelomnica. 20 let, ne samo, da je okrogla, ampak nekako daje veliko težo samim začetkom, glede na to, da smo nekaj organizacija, ki je zrasla na temeljih nekaterih drugih organizacij, ki so se ustanovile oziroma formirale nekako pred osamosvojitvijo in nam daje nek zagon, da smo v bistvu v duhu s časom uspeli obdržati organizacijo, močno članstvo vseh teh 20 let. Čez vse težave in vse, bom rekel, dobre in slabe čase, ki smo jih preživeli, v teh letih smo še zmeraj uspeli obdržati močno vodstvo, pa tudi, bom rekel, dobro zastopanost pa prepoznavnost. Glavni cilj ostaja enak – ohraniti mlade na podeželju. Ker je biti kmetica ali kmet, poklic preteklosti, sedanjosti in predvsem prihodnosti. Zdrava pridelava hrane in skrb za ohranjanje naravnega okolja bosta tako ponovno dobili pravo vrednost. Kravji bal zahteva od sodelujočih rejcev na prireditvi veliko priprav in zbranosti. Krave letos jih je bilo več kot 80, so vajene proste paše, zato morajo biti še toliko bolj pozorni na to, da se v gneči in hrupu živali preveč ne vznemirijo. Ja, paša je bila v redu, pasto se je pa za listcem po sredki 20 glav, na planini Polana 17, pa planina Suha 63. Pa z medvedom ste imeli težave letos? To pa, dve smo že dobili, raztrgane, eno pa še pogrešamo, ki bo treba še poiskati. Zelo malo je bilo futra, ja. Voda je bila tudi problem. Čeprav je velik trop krave, najbrž poznaš, gotovo si pomagal planšariti? Sem pomagal, pa zdaj smo jih vrpilali. Včeraj smo jih sem pripeljali, zdaj smo šli pa čez nekaj čas, no, malo gremo dol. Na Vilmu polu, pa krave smo gnali, pa zelo mi je bilo všeč, ker smo hodili, pa fejs dolga pot je bila. Letos drugače pa še več ko lansk let, vreme tudi, kdaj je bilo kar edin, ena se je ponasrečila, da so jo mogli pol gor pokopati, ker tam nimaš kaj. Kravji bal je priložnost za promocijo in prodajo izdelkov domače obrti. Na stojnicah s hrano je tudi tokrat prevladovala pristna bohinjska. Danes je res veliko certificiranih izdelovalcev ročnih del in moram reči, da se mi kar dobro ratuje, da ni preveč tistih neoriginalnih, tudi kot ste omenili, pri odajah so domače, veliko je raznih ročnih obrtnikov, veliko je tudi ponudbe hrane, torej sera, imamo gospoda s česnom letos, pa bučno olje, pa mesnine različne, tudi iz zamejstva, iz Italije je prišel gospod prodajati. Seveda pa podarek za nas je na našem seru, na naši tradiciji, na naših koruznih žansih iz avtohtone Trdinke in seveda tudi na štantu našega društva za ohranjanje cikastega goveda imajo tudi sir na pokušino iz cikastega mleka.
Pri nas imamo tri planine in so kar vse tri žive. Ne? Na Uskovnici in Praprotnici pridelujejo sir, mlečne izdelke domačini, na Kočici imamo pa organizirano pašo, ki je dela pastir v agrarne skupnosti. Čeprav so prireditelji sprevod planšarjev in pogon živali letos še nekoliko podaljšali, so tudi tokrat največ zanimanja obiskovalcev pritegnile bohinjske cike. Lahko povem, da smo kar precej naredili na promociji in da če pred 10 leti je bilo v Sloveniji le 250 krav, a ne, jih imamo pa danes le 1250, od tega jih je slabih 1000 tudi upisano v izvorno lovniško knjigo za cikasto govedo. Lento najpristnejše cike je tokrat prejela narcisa, rejca Alojza Freliha Mosa. Na Baljo je prignal v svojem tropu s pokljuške planine za jamniki. Drugače je bilo kar dobro, edin mali ba suša, pomankanje paša je bilo. Zdaj pa v redu. No. Krave so bogale, majar je zdrav bil. Življenje na planini je sedaj seveda precej drugačno od tistega, ki ga planšari predstavljajo na Balu. Kljub temu pa je v Visokogorju, še posebej pa na Sirarskih planinah, zelo veliko dela in prav tisti rejci, ki se jim še sploh zdi vredno ustrajati, dajejo prireditvi pravo težo. Drage gledalke in gledalci, toliko v današnji oddaji Ljudje in zemlja. Z vami bomo ponovno prihodnjo nedeljo, zato vas že danes vabim, da se nam tudi takrat pridružite pred televizijskimi sprejemniki. Nasvidenje.